Lepo pozdravljeni. V današnji kozmetološki delavnici bomo izdelali vlažilno kremo za uro, za katero potrebujemo mazilno podlago s holesterolom, olivno olje, ureo in vodo. Na začetku bomo pripravili mazilno podlago, ki je sestavljena iz holesterola, lanolina in belega vazelina. Zatehtamo 5 g holesterola, 9,5 g lanolina in 85,5 g belega vazelina. Zatehtane sestavine bomo sedaj stavili na vodni kopeli pri 60 stopinjah Celzija. V vmesnem času, ko čakamo, da se mazilna podlaga razstavi, bomo pripravili raztopino vode in ure. Zatehtamo torej 5 g ure. In 40 g vode. Raztopino ure sedaj premešamo s steklenim palčkom, da se ura popolnoma raztopi. Razstavljeno mazilno podlago sedaj vzamemo iz vodne kopeli in počakamo, da se ohladi. V inkubatorski lonček bomo sedaj zatehtali mazilno podlago, olivno olje in vodno raztopino ure. Zatehtamo 40 g mazilne podlage. Dodamo 20 g olivnega olja. In vodno raztopino ure. Na lonček za sestavinami sedaj privijemo pokrovček in inkubatorsko mešalo. Kremo sedaj mešamo na inkubatorju pri 1700 obratih na minuto in sicer mešamo minuto in pol. Od lončka sedaj odstranimo mešalo. In tako je naša krema pripravljena. Kremo shranjujemo v posebnem lončku, iz katerega jo lahko vzamemo z pomočjo stiskanja spodaj. Tako pa izgleda naša krema. Thank you.
Pozdravljeni in dobrodošli na kozmetološki delavnici, v kateri bomo izdelali zobno pasto. Pa kar začnimo. Najprej vzamemo pateno in jo položimo na tehtnico, ter tehtnico nastavimo na nič. In začnemo po recepturi. Najprej vzamemo natrijevo karboksimetilcelulozo in jo natehtamo v pateno. Tehtnico ponovno nastavimo na nič, ter nadaljujemo z dodatkom glicerola. Glicerol uporabimo zato, da natrijevo karboksimetilcelulozo nežno raztremo. Tako. Dodamo 1,5 grama glicerola. Sedaj, ko imamo natehtani sestavini, vzamemo še pestilo ter močno premešamo glicerol in pa natrijevo karboksimetilcelulozo. V naslednjem koraku vzamemo čašo, postavimo na tehtnico in zatehtamo natrijev saharinat. Ter zelo majhno količino. Ter dodamo 10 gramov vode. Tako si pomagamo še s kapalko, da ne dodamo preveč vode. Tako. In počakamo, da se natrijev saharinat raztopi v vodi. Malce premešamo, da pohitrimo. Sedaj pa raztopljen natrijev saharinat dodamo prej pripravljeni zmesi glicerola in natrijeve karboksimetilceluloze. Počasi vlijemo ob mešanju. Sedaj nadaljujemo s pripravo dela B, kjer najprej natehtamo sorbitol. 70% raztopino sorbitola. Ponovno si pomagamo z kapalko. Tako, dodamo 3,6 grama. Potem vzamemo glicerol in natehtamo 7,6 grama. In na koncu dodamo še prečiščeno vodo. Tako pripravljeni raztopini, na to dodamo še natrijev klavril sulfat, in sicer 1,3 grama. Ponovno malce premešamo. Ter čašo postavimo na vodno kopel na 70 stopinj. Nadaljujemo z delom in sicer segret del B vzamemo iz vodne kopeli
ter ga ob stalnem mešanju dodamo v prej pripravljen del A. Pred zadnjem koraku dodamo še preboljeni kalcijev karbonat, ki smo ga predhodno natehtali na urno stekelce, ter ga močno suspendiramo v pateni. Tako. In vidimo že nastanek paste. In za konec dodamo še korigens vonja in okusa, spermin. Dodamo, da dobimo vonj po pravi zobni pasti. Tako, in zobna pasta je pripravljena. Sestavine smo sedaj primešali. Za končno mešanje pa uporabimo še trovalni mlin.